moralne, etične podlage za to. Ampak jaz sem za bilanco zaprosil v času, ko sem še bil mladi raziskovalec v tej hiši. Tisto, kar ste iskali, ste dobili, več ne boste dobili, ali bi jasno, še enkrat. Potem, ko ste enkrat v tezi objavili, pa se vam to digniteta, nič ne potem. To je potem, ko se, ja, to je bilo na zadnje objavljeno, a veste, ne ostajate več.